Čau, folk, ta video sponzoriram jaz. Točno tako, najprej sem bil sam svoj šef in zdaj še sam svoj sponzor. In s takimi štosi bom zgledal malo tudi sam svoja publika. V glavnem, na mojem kanalu sem uvedel opcijo za članstvo, kjer lahko vidite ekskluzivne videe, do katerih drugi nimajo dostopa. Ja, tako je, končno sem vas poslušal in naredil svoj only člans. Prvi video, ki je tako na voljo, je celovečerna monokomedija od Admirja Valtiča Slaba družba. Posneli smo jo zdaj med korono samo za vas in je brez heca najboljša monokomedija v Sloveniji trenutno. V glavnem, pejte se naročiti, lahko tudi samo za en mesec, ne bom za miru, ampak nujno si pogledajte to zadevo, ker je res top. Kar priznajte, da si nikoli niste pričakovali, da boste slišali mene, ko nekoga hvalim. Okej, to je to, gremo na video. Dober dan, dobri ljudje. Danes bi si rad z vami pogledal stran Boomerzlom, ki mi je en prijatelj poslal po SMS-u. Ja, zgleda je tudi to koristen način za zapravljanje mojega časa, odkar je komedija prepovedana. Komentirati strani, ki komentirajo komentarje. To je zdaj moj life. Ne vem zakaj, ampak drugače je zadnje čase res ful enih teh nekaj zlom strani na Instagramu. Zgleda ni boljšega načina za pokazati, kako si inovativen in drugačen, kot delati isto stvar, ki jo delajo že vsi drugi. No pa da vidimo, kaj mladina piše po internetih o nas ta starih. Nič nisem bil zadnji čas na internetu. Kaj se to dogaja? Kaj se te grete eno histerijo? To mi je kar zabavna ideja, da nekdo že pred covidom ni hodil ven iz bajte in da je opazil, da je nekaj malo drugače samo po temu, kako je folk na internetu tečen. Dejansko mi je ta joke bistveno boljši, kot pa ta napis od spodaj, not today COVID-19. Tukaj res ne štekam, kaj ima to veze s čimrkoli. Ali pa tudi ta emoji starega človeka kot komentar na sliko. Res še dobro, da ste to dali, ker drugače sploh ne vem, če bi se štekalo, da gre za objave starih ljudi na strani Boomerzlom. Pohota je neobvladljiva, uboge punce, ženske. Saj bo, dildo se ne znuca. Še komu tukaj malo manjk kontekst, ker meni malo manjka kontekst. Drugače pa ja, pač, brezvezen štos na internetu. Ne vem, če je res starost odgovorna za njega. Sej gre v mentalne sposobnosti iz leti na slabše, ampak kaj kdo res verjame, da je temu človeku šlo kdaj dobro? Da je nekoč bil full gen in imel same carske štose in pol je na koncu prišlo na to. Ne vem, no, po moje se je ta trend začel že malo prej. To je Slovenija! Tukaj se je svinjina, pije vino in pivo ter govori slovenski jezik. Če komu to slučajno ne ustreza, v navednicah seveda, potem ni dobrodošel. Komentari folka? Fuck them vegans, non-drinkers and Italian and Hungarian minorities. Ja, ker na te manjšine je to letelo, ne? Na Mađare in na Italijane, sigurno. Oni so tiste manjšine pri nas, ki ne jejo svinjine in ne pijo alkohola, ne? Točno na njih so mislili, bravo. Mislim, se vem, da tukaj je poskušal biti sarkastičen, kao praviš, da muslimanski priseljenci niso dobrodošli, ampak to, kar si napisal, vključuje tudi vegane. Ja, kot da njih pa marajo! Folk, to so boomeri! Če bi oni imeli gumb, ki strli vse muslimane ven iz Slovenije in ima zdraven še stranski učinek, da grejo tudi vegani skupaj z njimi, bi si polomili roko od tega, kako močno bi ga stisnili. Resno, komu bo to, da je manj veganov minus? Kje vi živite? Več folka bi po moje razmišljalo, če so pripravljeni za ta višji cilj žrtvovati muslimane kot pa obratno. Diagnoza rak. Koliko spolnih partnerjev ste imeli v življenju? Jaz sem bil samo jaz in moja žena. Lahko vprašate Cirilo na telefonsko številko 051. Okej, to sem precej siguren, da je štos. In ne samo to, ampak dejansko zabaven štos. Je to normalno, da so me zaenkrat boomeri nasmejali večkrat kot Boomerzlom? Fantje, verjemte mi, večina punc v živo ne zgleda za 280 lajkov. Komentar od Boomerzlom? What? Kaj what? Hočejo reči, da so Instagram slike lažno oglaševanje in da ženske na njih zgledajo boljše kot v živo. Ta folk je čisto brez smisla za humor ali kaj? Pač ne rečem zdaj, da je to bil što stoletja, ampak če ti je to bilo težko zrazumeti, pol res upam, da študiraš na FDV, ker drugače se zna malo zavlečt. Zakaj v Indiji ni ločitev? Zato, ker na poroki ženi ne dajo puško, ženi pa piko na čelo. Pa se ti loči, če se upaš. Sure, zihr ni, ker je še zmeraj zelo patriarhalna družba. Se ti fucking zajebavaš z mano, ali kaj? Kako? Kako lahko to vzameš resno, človek božji, kaj si ti ble... Glejte, sorry, ampak ne morete pol reči, da so te stereotipi, da feministke nimajo smisla za humor, kar povlečeni iz lufta. Še ena moja boomer prigoda. Včeraj v trafiki kupim mladino. Gospa za mano pripomne. Sej ne vem, kaj je bolj strupeno, moj tobak ali tvoja revija?
Ma ja, ni neki ful domiselna fora, ampak je pa fucking genialna v primerjavi s temi komentarji. Verjetno bere Demokracijo in se počuti kot intelektualka. Ja, te bralci Demokracije in njihova vzvišenost in kao intelektualizem. Da vidim rajše, kaj v Novi mladini pravijo o družbeno-ekonomskih reperkusijah postpotrošniškega neoliberalizma. Ji bom odgovoril, tobak. Wow, comeback leta. To si se vse sam spomnil. Vaša osebnost, gospa. Ja, cool, tukaj vse nek poskus, da je neki vrneš, ampak še vedno je kar švoh. Sej verjamem, da tam na licu mesta je težko se spomniti en dober odgovor nazaj. Ampak da se tle vsi skupaj ne uspete spomniti neki bolj zabavnega od te stare tete, to pa je fucking tragično. Imam lepo, pametno in pošteno dekle. Vse tri imam zelo rad. In logo Dradenske. Žena vsa panična zavpije iz spalnice. Janez, pridi hitro, kakšen velik pajek je na postelji. A to ti je zdaj veliko? Jesus. Čeprav si velik džentelmen, nikoli, ampak res nikoli ne reci ženski, da ima lepe brke. Večerna molitev. Dragi Bog, naj zaspim, preden bom spet lačna, amen. Zakaj? Če na mesto 113 pokličeš 311, se boje policaji v Rickwards prpeljejo. Evo vidite, to je kvaliteten cringe. Štosi so taki, da se jim ne moreš smejati, razen če si res možgansko mrtv in še komentar je dober. Najbolj prepoznaven znak, da je objavo naredil boomer, je to ozadje. Ja, to ozadje. Resno mislim, zakaj ga folk uporablja? Prav malo se vprašaš, kako za nič more biti tvoj štos, da ga moreš posebej označiti, da folk ve, da se more smejati. Čeprav po drugi strani mislim, da na to vprašanje so že odgovorili. Kateri del Ljubljane je najbolj varen za mlado in lepo študentko? Naša Pikica gre jeseni študirat v Ljubljano in že celo poletje iščemo stanovanjce, a smo bili opozorjeni, naj zelo pazimo, saj je postara Ljubljana zaradi znanih stvari zelo nevarno mesto, kjer se dogajajo ropi in posilstva sredi belega dne. Okej, bom preskočil do ta zanimivega dela. Ljubljana je nevarna, toči se alkohol. Ja, toči se alkohol, ker to je nekaj, kar se na podeželju nikoli ne zgodi. Prodajajo prepovedane droge in najemniška stanovanja so zelo draga. Zato se mlade, lepe pikice... Im lahko prosim, nehajte govoriti pikice? Pogosto odločajo za dodaten vir zaslužka. Sprodajo svojega lepega, mladega telesa. To meni zveni že skoraj bolj kot reklama za prostitucijo, kot pa svarilo. V Ljubljani lepa, mlada telesa samo čakajo na vas. Mlada Teja si ne more privoščiti najemnine in zdaj bi naredila vse, da jo lahko plačo. Obiskovalci ponudbe so cigani, čefuri in spolni iztirjenci, ki po spolni zadovolitvi ne plačajo. Glavni problem zdaj ni to, da se punce prostituirajo, ampak to, da na koncu jih ne plačajo. Dvojno so nategnjene! Mislim, kaj še komu to zveni skoraj, kot da piše to nekdo iz izkušen? Sploh ne pišejo, kaj je s prostitucijo narobe moralno, ampak poslovno. Tudi same ponudnike ne zadovolijo, pustijo le grenak pri okus. Okej, mislim, da vemo, kakšne storitve je ta oseba nudila. In spolne bolezni. No ja, lahko bi preprosto uporabljali kondome, ampak kako boš pol vedel, kakšen je priokus? Če pikico pošiljate v Ljubljano študirat, že niste poštena družina, za poštene je Maribor. Maribor? Kaj? Zakaj Maribor? Mirno, varno, bogato, kultivirano, napredno in uspešno srednjeevropsko mesto. Žabarija je Balkan. Mislim, nimam nič proti Mariboru, ampak mirno in varno so zadnje besede, ki bih uporabil za ga opisati kot mesto. Ker Štajerci so ful v redu, ampak so skoraj toliko za pizdarije kot za žurke. Pa komentar od Boomerzlom je, brez besed sem. Mislim, pri večini vaših objav ste brez besed, ne vem, zakaj ste tle to prav izpostavili, ampak okej, ta je dovolj smešna, da naj vam bo. Ženo mlad, komunikacijsko orodje, uporabiti v slučaju, ko žena preveč govori, preveč hoče, preveč pričakuje, preveč zapravlja, preveč meša. En komentar od Boomerzlom. This is why we need ženozlom and inštitut osmimarec. Ja, da nas obvarujejo pred štosi. O moj bog, nekdo poskuša biti smešen. Hitro, kliči feministke, da se to konča. Drugače se bojim, da za slabe štose pač ni rešitve. Z nami bojo, dokler bojo z nami glupi ljudje. In teh se zgleda ne manjka. V komentarju napiši hashtag želim, da si ti izostri slika. Če pa deliš, bo pa še prej.
Želim. En je prav napisal, želim, da se mi izostri slika, to bo pomagalo. Želim. Koliko hočem videti tvoje nage dude, prasica. Kdaj bo ratal? Kdaj se bo izostrila slika, fuk luknja? Mislim, tudi če to ne bi bil štos, kdo verjame, da bojo taki komentarji pomagali? Ker če vam lahko povem eno skrivnost, ne bojo. Isto kot komentar od Boomerzlom tukaj ni neki pomagal. Ampak na srečo jih rešuje ta drug dosti bolj izviren komentator. Zmeraj vprašajo, kje so nage dude, nikoli kako so nage dude. Lepa. Res mislim, da bi bili ful na boljšem, če bi te od Boomerzloma samo iskali slike in komentiranje rajši prepustili temu tipu, ker fantu to gre. Vsi neki govorijo, da puhajo travo, bom pa še jaz probala. A kdo ve, a eno po eno, ker to bo ful trajal. Okej, to pa res ne vem, kaj tukaj dela, ker to je pa čisto soliden štos, sploh za boomerja. Kar se vidi že potem, da je en od njihovih najbolj priljubljenih postov, čeprav je samo slika brez komentarja. Neki se delajo, da se mu ironično smejejo, ampak po moje niso sposobni spraviti skupaj kaj bolj smešnega od tega za ceno življenja. V hashtag Maribor, hashtag urgentni, hashtag center je hashtag vse, hashtag bolj, hashtag obremenjen. Tam hashtag vsak, hashtag dan, hashtag obravnavajo, do 150, hashtag bolnik, za hashtag nujna, hashtag stanja, hashtag konec, hashtag teden, še hashtag več, okej. Ne bom več tega bral, kaj se hecaš? Kaj se tle dogaja, ta folk je plačan na hashtag, ali kaj? Res bi rad videl, ko so se odločili, kako bojo to napisali, kaj so rekli? Mogoče se res odrečemo sklanjatvam, ampak bomo pa tako pridobili vse ljudi, ki kliknejo na hashtag bolj. Komentar od Boomerzlom je drugače, is this a cry for help? Kar pač spet ni neki wow, ampak ne štekam pa, zakaj je v angleščini. Mogoče jih to učijo na FDV-ju, da če nimaš kaj povedat, povej to rajši v angleščini, da bo čim širšem krogu ljudi nezanimivo. Mojca ima okoli 50 kg. Policija prosi za pomoč. In Boomerzlom? Idiotizem v novinarstvu. O pogrešni ženski so v naslovu raje izpostavili težo kot karkoli drugega. Okej, ta komentar je v pravi smeri, ampak ni še čisto to, kar bi lahko bil. Ker tukaj ni toliko problem, da niso izpostavili kaj drugega v smislu višine ali pa koliko je stara. Te ljudje niso niti izpostavili to, da je pogrešana. Če tukaj prebereš samo naslov, tako kot večina ljudi, prvo kar pomisliš ni upam, da jo najdejo, ampak glej, po novem policija nudi tudi shujševalne terapije. In to je to za ta video. Lahko napišete dol v komentarje, kdo vam je bil bolj cringe, boomeri ali Boomerzlom. In pa seveda, če vam je bil video všeč, ga lahko lajkate in se naročite na moj kanal. Hajde, adio klapa!